odkot je ime Tomaj in kje se ta nahaja na Miši, preden smo se zares podali v središče vasi, razložil poznavalec lokalne zgodovine. Je grof prav iz tega mesta rekel svojim kolegom, ko so prišli na obisk, to moje. In je tako nastalo ime Tomaj. Pol je pa rekel še od tule, kar so utovlje, do tule, kar so dutovlje. In potem je še povedal, da je tam križ, kar pomeni, da je slabše polje in je to vasica križ. In pa, da je tam še polje, sigurno se je hotel pohvaliti, kar pa pomeni še pulje. Tomaj je prve prebivalce zaradi ugodne geostrateške lege dobil že v prazgodovini, ko je na griču nad vasjo zraslo gradišče. Tega je v srednjem veku nadomestila mogočna trdnjava. Kasneje je na tem mestu zrasl samostalen šolskih sester, ki so v kraju vse do druge svetovne vojne vodile dekliško šolo. Čeprav se je prebivalstvo v zadnjih desetletjih močno razredčilo, pa so v kraju, ki se zadnje leta vendarle prebuja, uspeli zadržati osnovno šolo. Tomaj je bil v preteklosti pravzaprav center oziroma veliko kulturno in tudi gospodarsko središče. Šola je okrog 200 let, kolikor sem jaz seznanjena. V tej šolski stavbi je tudi domoval, ustvarjal, se učil Srečko Kosovel. Eden največjih slovenskih pesnikov je na vaškem pokopališču našel tudi svoj zadnji dom. Srečko je bil človek, ki je takrat razumel, da gre svet v krizo in eden med prvimi začel opozarjati, da materializem, torej da te materialne dobrine ne prinašajo nič dobrega. Tomajcem je ostal v krasnem spominu. Kraj je znan tudi po pridelavi vina, kamnoseštvu in živinoreji. Tomaju domuje tudi ena največjih slovenskih kmetij, kjer se ukvarjajo s kozjerejo in sirarstvom. Na Krasu je v bistvu kozjereja pred leti bila bistveno bolj razširjena kot je zdaj. Zdaj je kar, v bistvu mislim, da smo v takih večjih rejcev ostali sam še mi. V čredi imajo trenutno 160 živali. Naš glavni proizvod je poltrdi sir. Poleg tega pa delamo še razne jogurte, skute, precej se proda konzumnega mleka, mehke sire. In po čem se še Tomaj razlikuje od ostalih vasi? Pred cerkvijo, ki stoji na malo da neslehernem slovenskem hribčku, se tukaj v zrak pneta kamnita obeliska, delo domačega kamnoseka, na kar so domačini še posebej ponosni.